Danes si bomo pogledali, kako so definirane kotne funkcije. Kotne funkcije lahko najdemo na kalkulatorju, in sicer so to funkcije sinus, kosinus, tangens. Obstaja še funkcija kotangens, ki pa je zelo podobna tangensu in zato niti nima svoje tipke. Se pravi sinus, kosinus in tangens. Kako so definirane? Podobno kot Pitagorjev izrek, tudi kotne funkcije veljajo samo v pravokotnem trikotniku. V pravokotnem trikotniku imamo določen nek kot, recimo alfa, in kateta, ki leži nasproti temu kotu, kateta, se imenuje nasprotna kateta. Označimo jo tudi na kratko s črko N. Kateta, ki se prilega kotu, je priležna kateta. Označimo jo s črko P. Najdaljša stranica v pravokotnem trikotniku pa je hipotenuza. Označimo jo s črko H. Nasprotna kateta, priležna kateta, hipotenuza. Če bi mi izbrali drug kot, se tudi te stranice zamenjajo. Recimo, če damo, da je kot alfa tukaj, potem je to hipotenuza ostane, medtem ko ta stranica je zdaj priležna kateta in ta nasprotna kateta. In to je vedno označimo P, N in H. Preden začnemo računati kotne funkcije, vedno označimo, kaj je P, kaj je N, kaj je H. Zdaj pa definicija kotnih funkcij. Zato, da si bomo lažje zapomnili, si bomo skicirali eno hiško. In na to hiško sije sonce. In prvi stavek je: sonce je nad hišo. Sonce je nad hišo. Na katero funkcijo nas spomni sonce? Na sinus, kosinus ali tangens. Sonce kot sinus. In zato je potem sinus alfa enako N polomljeno z H, nasprotna s hipotenuzo. Pod hišo je običajno klet. In drugi stavek: klet je pod hišo. Katera funkcija bi bila klet, kosinus ali tangens? Kosinus. Torej, kosinus alfa je priležna polomljena s hipotenuzo. V tej hiški živi pa ena teta, ki je precej stara, 95 let ima in zato je ogromno na postelji. Se pravi, tretji stavek: teta je na postelji. To pomeni, da je potem tangens alfa nasprotna z priležno. Omenila sem še funkcijo kotangens. Kotangens je pa dejansko samo obratna vrednost tangensa. Recimo obratna vrednost od 3/4, 1 polomljeno s 3/4, je 1 deljeno s 3/4, je 1 krat 4/3 je 4/3. Obratna vrednost se obrne okrog in zato je 1 polomljeno s tangens, 1 deljeno z N polomljeno s P, je potem kar P deljeno z N. Se pravi, kotangens je funkcija, ki je dejansko zelo povezana s tangensom, samo njena obratna vrednost. No, tako imamo zdaj definirane funkcije sinus, kosinus in tangens. Pa poglejmo, kje lahko to uporabimo. Recimo tale naloga: podano imaš eno stranico in en kot, iščeš še drugo stranico. Poglejmo, kaj je tukaj podano. Kot alfa je očitno 20 stopinj. Najdaljša stranica je hipotenuza. Se pravi, H je 7 centimetrov.
Stranica, ki je nasproti kotu, je nasprotna, torej naša nasprotna je stranica B. In zdaj se spomnimo, kateri stavek je povezan z N-jem in H-jem. Poglejmo. N in H nad hišo sinus alfa je N deljeno s H. In zapišemo. Sinus alfa je nasprotna lomljeno s hipotenuzo. Vstavimo kot noter, prav sinus 20 stopinj. Nasprotna je stranica B, hipotenuza je 7. In zdaj iz tega izrazimo stranico B. Pomagamo si lahko na več načinov. En je, da napišemo en račun, ki ga znamo rešiti. Recimo 3 je 6 lomljeno z 2, zdaj B je kot 6, iz tega sledi 6 je 3 krat 2. Tako bi zdaj tudi iz tega dobili, da je B enako. Sinus 20 je kar kot ena številka, se pravi sinus 20 stopinj krat 7. Druga možnost je, da uporabimo trikotnik. To je ulomljeno ali deljeno, navpična črta je pa krat. In zdaj napišemo noter B deljeno 7. Ali pa če začnemo tukaj pri številki 6 deljeno z 2, je 3 in zdaj tako vidimo, 6 je 3 krat 2. 2 je 6 deljeno s 3. Za naš račun pa bomo zdaj vstavili sinus. Se pravi, imamo B ulomljeno s 7 pa sinus 20. In takoj dobimo, da je B sinus 20 krat 7. Torej tole. Kako to odtipkamo? Rečemo, najprej moramo na kalkulatorju poskrbeti, da imamo vključene DEG. DEG. Če nimamo vključene DEG, če ne piše DEG, potem moramo s tipko DRG na kalkulatorju to prestaviti. Kako vemo, da imamo kalkulator pravilno nastavljen? Če vtipkate sinus pa 90 stopinj, mora priti ven številka 1. Če preverimo. Sinus 90 je 1. Če bi imela odklopljene radiane, temu ne bi bilo tako. Recimo, sinus 90 je neka druga številka. Zato moramo paziti, da so degrees stopinje. Vedno prekontroliramo na začetku, če je sinus 90 1. No, zdaj, ko to imamo, pa izračunamo. Sinus 20 krat 7 je 2,39, lahko zapišemo 2,4. Na ta način smo s pomočjo kotnih funkcij dobili manjkajočo stranico. Če bi si tukaj želeli dobiti še stranico A, recimo, ali pa C, glede na to, da je sproti, ta C je zdaj priležna. Zdaj bi mogli pa uporabiti kotno funkcijo kosinus. In bi rekli, kosinus alfa je, klet je pod hišo, P ulomljeno s H. P je v našem primeru C, hipotenuza je 7, pa kosinus 20 stopinj imamo. In zdaj bi bilo isto, C je 7 krat kosinus 20 in zopet odtipkamo. Vseeno je prej kosinus ali prej številka. 7 krat kosinus 20 je enako 6,5. Se pravi, ta C je 6,5 in ta druga stranica je 2,4. Zato še vedno velja Pitagorjev izrek, se pravi 6,5 na kvadrat plus 2,4 na kvadrat mora biti približno 7, ne čisto točno, ker smo zaokroževali. Poskusimo. 6,5 pa na kvadrat in plus 2,4 tudi na kvadrat je enako tole. In če bi to vrednost zdaj korenili, dobimo 6,9. Točno bi bilo 7, ampak to, kot sem že rekla, je zaradi zaokroževanja.
No, bomo rešili še eno tip naloge. In sicer no, sedaj pa pogledamo malenkost drugačno nalogo. In sicer imaš podane 2 stranici pravokotnega trikotnika, iščeš kote. Recimo, da najprej iščemo tale kot. Označimo ga z alfa. Glede na ta kot je ta stranica 5, to je hipotenuza, to je H. Ta stranica B se temu kotu prilega in je zato P. In zdaj zapišemo. P pa H. Kater stavek? Klet je pod hišo. Se pravi, kosinus alfa je pod hišo. To pomeni, kosinus alfa je 4 polomljeno s 5. Zdaj me pa zanima kot alfa. In zapišem. Alfa je arkus kosinus 4/5. A vidite, kadar iščemo kot alfa, je taka kontrafunkcija kot kosinus, arkus kosinus. To je podobno kot isto, recimo x kvadrat je 9, torej je x koren iz 9. Kvadrat in koren sta kontrafunkcije in tukaj je namesto kosinus arkus kosinus. Pametno je dati to v oklepaj, sploh če bomo pisali deljeno, drugače bo kalkulator javil napako. Zdaj pa to odtipkamo. Kaj sploh pomeni arkus kosinus? Na kalkulatorju pomeni, da bomo zato odtipkali shift ali pa inverzno ali pa second function. Shift in potem funkcijo kosinus in potem tisto vrednost, ne vem, 4 deljeno s 5. Ta shift pa kosinus nam bo potem na kalkulatorju ponavadi napisali kosinus na -1, včasih piše pa tudi arkus kosinus. Če poskusimo, sem prav inverzna od kosinus, eto že imamo, kosinus na -1, tukaj napiše lepo arkus kosinus, 4 deljeno s 5, lahko bi to tudi z ulomkom napisali, pa bi bilo tudi prav, in dobimo 36,87 stopinj. Prav, alfa je 36,9 stopinj, lahko napišemo. Če bi želeli to spremeniti v minute, nekateri kalkulatorji imajo tipko, če tipke nimamo, zato pa najprej odštejemo cele stopinje, to je 36. Napišemo, 36 stopinj je. Ta ostanek stopinj pa pomnožimo za 60, ker je toliko minut v eni stopinji in dobimo 52 minut. Se pravi, naš kot je 36 stopinj in 52 minut. No, če si pogledamo še kakšen primer. Recimo, če imamo, pa vzamemo zdaj pravokotnik. V pravokotniku naj bo ena stranica dolga 4, druga 9, pa nas zanima kot do diagonale, rečemo mu alfa. Zdaj, na začetku smo imeli pravokotni trikotnik, ampak smo lahko iz tega ven razbrali oziroma poiskali pravokotni trikotnik in zato lahko zdaj kotne funkcije tukaj uporabljamo. Glede na ta kot alfa je 9 nasprotna kateta, 4 je priležna kateta in hipotenuza je ta črta. Zdaj imamo podani P in N. Kater stavek povezuje P in N? Na razpolago imamo sinus alfa, se pravi sonce je nad hišo, kosinus alfa je pod hišo in tangens alfa je nasprotna, teta je na postelji, nasprotna s priležno. N in P, to pomeni tangens in zapišemo. Tangens alfa je N deljeno s P, torej tangens alfa je N je 9 deljeno s 4 in alfa zopet iščemo kot alfa, zato bo zopet arkus tangens 9/4. Arkus pa že vemo, da vtipkamo shift tangens
oklepaj 9 deljeno v 4. Odtipkamo, pazimo, da imamo stopinje nastavljene in dobimo 66 stopinj. Alfa 66 stopinj, pa še nekaj malega zraven. Tako, to so kotne funkcije v pravokotnem trikotniku. Pa si poglejmo zdaj kotne funkcije v enotski krožnici. Zato si bomo najprej narisali koordinatni sistem. Tukaj je x, tukaj je y, tukaj je koordinatno izhodišče. In s tem smo v bistvu razdelili celotno ravnino na 4 kvadrante. Ta tukaj je prvi kvadrant, tukaj drugi kvadrant, tretji kvadrant in četrti kvadrant. Zdaj bomo pa narisali še krožnico s polmerom 1. Takole. Narišemo še krožnico s polmerom 1. To pomeni, da je povsod odseka razdaljo 1, polmer je 1, tukaj je seveda minus 1 in tukaj je tudi minus 1. Tako. In zdaj, kaj so kotne funkcije? Poglejte, če narišemo poljuben kot alfa in potem poiščemo točko, ki je krak kota, kote merimo vedno iz te strani. Tukaj na x osi je 0 stopinj in potem kote vedno merimo tako. Recimo, to je 60 stopinj. Od tukaj do tukaj je bilo 90 stopinj. Od tukaj do, ne vem, do semle 120 stopinj. Od tukaj do sem 180 stopinj. In potem naprej 270, 360. Če kote merimo v drugo smer, v smeri urinega kazalca, to je negativna smer, potem bi bil pa recimo to kot minus 60 stopinj, od tukaj do tukaj. Se pravi, običajno pa jih merimo od x-a v pozitivno smer. In zdaj, ko imamo tole napisano, poglejmo si tole razdaljo. Od presečišča dol. Vidimo, da je to pravokotni trikotnik, tukaj le noter. In ta modra razdalja predstavlja nasprotno stranico od kota alfa. Ta rdeča je pa polmer, torej meri 1. In je hipotenuza. Ker mi vemo, da je sinus alfa nasprotna s hipotenuzo, je to v tem primeru n deljeno z 1 in je to enako n. Kar pa pomeni, da je ta črta navpična dejansko vrednost funkcije sinus alfa. In to jo velja ne glede na to, kje imamo kot. Recimo, če imamo kot tukaj, je ta razdalja od presečišča pravokotno dol sinus alfa. In tukaj je še pozitivna. Če gremo kot tukaj, je to, ker je pa to na spodnjo stran, je tukaj sinus negativen. In prav tako v četrtem kvadrantu bi bil to sinus negativen. Sinus torej gledamo iz x smeri. In zdaj poglejte, kaj se dogaja s sinusom. To je ta navpična črta. Se veča, v drugi smeri veča, manjša, veča. Ampak kar je zanimivo je, kaj se dogaja s predznakom. Je predznak pozitiven, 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 negativen, negativen. In še eno stvar vemo, recimo, ta vrednost je manjša, oziroma je večja od minus 1. Vse vrednosti so med minus 1 in med 1. Se pravi, vrednost kotne funkcije za sinus je najmanj takrat, ko je kot v bistvu 0 stopinj. Vidimo tukaj. Ni nič gor, nič gor. Se pravi, sinus 0 stopinj je nič. Največ je pri 90 stopinj, ker tukaj je tale vrednost, potem se pa še malo poveča. Poveča se lahko do 1. Sinus 90 stopinj je 1. Potem se začne ta vrednost sinus zmanjševati.
vidimo, da je vedno krajša. In pri 180 stopinj pri iztegnjenem kotu je zopet nič. Potem se začne ta vrednost zopet večati, ampak v negativno smer. In je največja pri 270 stopinj, ko je največja po absolutni vrednosti -1. In potem se zopet vrednost manjša do nič in pri 360 stopinj je vrednost nič. Vidimo, da je vrednost kotne funkcije sinus, se pravi sinus alfa, je vedno med -1 in 1. Ne more biti recimo 2. Poglejmo, če bi recimo bil sinus alfa 2, potem bi na kalkulator izračunali, za kjer kot to velja. In bi napisali, alfa je arcus sinus 2. Pa poglejmo, kaj dobimo. Se pravi, inverzna funkcija od sinus pa od 2 in dobimo vrednost error. Kadarkoli bomo napisali vrednost, ki je manjša od -1 ali večja od 2, pa za sinus, recimo od 1,3, je tudi error. Če pa napišemo vrednost, ki je manjša od 1, recimo 0,8, pa dobimo lepo nek kot. Torej, kotna funkcija sinus je definirana samo za kote med -1 in 1, ne more biti pa 2, ne obstaja. Pa poglejmo isto zadevo še za funkcijo kosinus. Prav tako x in y os, enotska krožnica, se pravi 1, 1, tukaj je izhodišče, -1, -1, vemo, da je to prvi kvadrant, drugi kvadrant, tretji kvadrant, četrti kvadrant. Zopet si narišemo neko funkcijo, poiščemo presečišče z enotsko krožnico enega kraka in zdaj naredimo to vodoravno črto. Zdaj, ta vodoravna črta je enako dolga kot ta spodaj. A vidimo? Ta črta je isto, se pravi, ti dve črti sta po dolžini enaki. Če je to kot alfa in je tole nasprotna stranica, je ta zelena, ki smo jo proglasili zdaj, je to priležna. Ta je pa hipotenuza in hipotenuza je tudi tukaj 1, ker je enotska krožnica. Kotna funkcija, ki povezuje p in h, je kosinus, se pravi kosinus alfa je priležna z hipotenuzo. In ker je hipotenuza 1, je to kar priležna. To pomeni, da ta vodoravna razdalja pomeni kosinus alfa. Eto, kosinus bomo zdaj gledali od vzgoraj dol, to razdaljo. A vidimo? Ta vodoravna razdalja je kosinus različnih kotov. In podobno kot sinus, tudi tukaj vidimo, da v prvem kvadrantu se manjša, potem se veča, pa zopet manjša in veča. Ampak vrednosti grejo do največ 1 in do najmanj -1. Se pravi, ko imamo koordinatni sistem, enotsko krožnico in iščemo nek kot, recimo, da je to 60 stopinj, je ta vodoravna razdalja kosinus. In tukaj v prvem kvadrantu je ta vrednost pozitivna. Če gremo v drugi kvadrant, recimo kot 120 stopinj, je to še vedno kosinus, ampak ker je to v negativno smer proti -1, je ta vrednost negativna. Prav tako za tretji kvadrant je še vedno kosinus negativna, vidimo? In tukaj v četrtem pa je kosinus zopet pozitivna funkcija. In tudi za kosinus velja,
da je vedno vrednost večja od -1 in manjša od 1. Še nekaj zanimivih točk. Recimo kosinus od 0 stopinj, tukaj je 0 stopinj, vidimo, je cela enota, je 1. Kosinus 90 stopinj, to je tukaj. Tukaj malo stran bi bila ta kosinus zelo majhna, zdaj je pa 0. Kosinus 90 je 0. In kosinus od 180 stopinj, to je tukaj, gre v negativno smer, je -1. In kosinus od 270 stopinj je zopet 0. Torej, do zdaj vemo naslednje. Če imamo poljuben kot, je navpična črta, ki je pravokotna na x-os, enaka sinusu. Vodoravna črta, ta ali ta, to dvoje je isto, se pravi od presečišča pravokotno sem, je pa kosinus alfa. Zdaj poglejte ta trikotnik, ki ga imamo tukaj noter. Ena kateta, druga kateta, hipotenuza. In hipotenuza vemo, da je 1, ker je to enotska krožnica. Kaj dobimo? Prva kateta na kvadrat plus druga kateta na kvadrat je enako hipotenuza, torej 1 na kvadrat, kar je pa ravno 1. In to je zelo pomembna povezava. Se pravi, sinus kvadrat alfa plus kosinus kvadrat alfa je vedno 1. In če smo prej ugotovili, recimo, da je sinus alfa ali pa sinus 0 stopinj enako 0 stopinj, je tukaj čist dol, vidite. To je še 10 stopinj, je sinus še čist majčkan. Če bi kot še zmanjšali, se sinus še manjša, torej sinus 0 stopinj 0. In potem bi lahko mi iz te enačbe izračunali, koliko je kosinus. Ker velja 0 na kvadrat namesto sinusa plus kosinus kvadrat alfa je 1, iz tega dobimo kosinus kvadrat alfa je 1 minus 0 je 1. To pomeni, da je potem kosinus alfa enako v tistem primeru 1, oziroma lahko bi bilo tudi -1, če bi šlo za to pikot. Ali pa če imamo recimo, da je napisano, da je sinus alfa 1 polovica, potem lahko zopet rečemo, kosinus kvadrat alfa je pa 1 minus sinus kvadrat alfa. To je 1 minus 1 polovica na kvadrat in je to 1 minus 1 četrtina, je 3/4, to je torej naš kosinus kvadrat alfa in iz tega dobimo kosinus alfa je koren iz 3/4, kar je koren iz 3 polovic. Pa si bomo kar poskušali sestaviti eno tabelico, ki nam bo potem pomagala, pač te vrednosti bomo zdaj poskušali izpeljati, kasneje si bomo mogli pa te vrednosti zapolniti. Bomo napisali kotne funkcije, nekaterih ostrih kotov. Takole, pogledali smo zdaj kotne funkcije nekaterih ostrih kotov. In sicer smo pogledali vrednosti sinus kota, kosinus kota, potem kasneje še tangens in kot tangens alfa. In sicer za kote 0 stopinj, 30 stopinj, 45 stopinj, 60 stopinj in 90 stopinj. Vse bomo delali s pomočjo enotske krožnice, povezave sinus na kvadrat alfa plus kosinus kvadrat alfa je 1, vmes pa si bomo pomagali še s kakšnim posebnim likom. Iz enotske vidimo torej, da je sinus od 0 stopinj enako 0. In da je kosinus od 0 stopinj enako 1, kar ustreza tudi temu pravilu. 0 na kvadrat plus 1 na kvadrat je 1. Tudi za 90 stopinj lahko najdemo. Zdaj, malo stran bi bil sinus skoraj 1, vidimo,
Torej pri 90 je sinus 1, medtem ko je kosinus, tukaj čisto majčkena vrednost, če se to še podaljša, se vrednost še zmanjša in je 0. Zdaj bomo pa pogledali kosinus 30 stopinj. Za 30 stopinj si bomo pomagali z enakostraničnim trikotnikom. Namreč v enakostraničnem trikotniku, če narišemo višino, je ta kot 60 stopinj, ta kot je pa 30 stopinj. In zdaj nas bo zanimal ta kot 30 stopinj. To je stranica A, to je A polovic, medtem ko tale razdalja bi jo lahko dobili s višino na A, pa v bistvu lahko dobimo s pomočjo Pitagorjevega izreka, je v bistvu A kvadrat minus A polovic na kvadrat. In je to A kvadrat minus A kvadrat četrtin, kar je 4A kvadrat četrtin minus A kvadrat četrtin in je to skupaj 3A kvadrat četrtin. To je višina A na kvadrat, torej višina A koren iz tega. Koren iz 3 krat koren iz A kvadrat, polomljeno s koren iz 4, kar je isto kot A krat koren iz 3 polovic. Se pravi, namesto višina na A, lahko napišemo kar A krat koren iz 3 polovic. In zdaj gremo pogledati. Funkcija sinus alfa smo povedali, da je nasprotna s hipotenuzo. Sonce je nad hišo. Glede na kot 30 stopinj je hipotenuza A, nasprotna je pa tale, A polovic. Torej je sinus 30 stopinj, nasprotna je A polovic, polomljeno z A. Zdaj to lahko zapišemo kot deljeno, pa še bom napisala A je minus spodaj. Zdaj pomnožimo z obratno vrednostjo, se A pokrajša in ostane 1 polovica. Torej sinus 30 stopinj je 1 polovica. Zdaj brez težav lahko dobimo kosinus. Zakaj? Iz tega. Prav kosinus kvadrat alfa je 1 minus sinus kvadrat alfa, v našem primeru 1 minus 1 polovica na kvadrat. In je to 1 minus 1 četrtina, je 3 četrtine, kosinus alfa je pa potem koren iz 3 četrtine, torej to koren iz 3, koren iz 4 je pa 2, koren iz 3 polovice. Zdaj bi pa lahko tukaj na podoben način dobili tudi za kot 60 stopinj. Glede na kot 60 stopinj je pa zopet ta stranica A je hipotenuza, tale A, no pa lahko to, da vzamemo isto, to je pa priležna. P in H je kosinus, no, bomo najprej kosinus dobili. Kosinus alfa je P deljeno s H, torej kosinus 60 stopinj, priležna je A polovic, hipotenuza je A, v bistvu ista vrednost kot prej, samo da je zdaj drugi kot, ne? In zato je tudi priležna drugačna. In to že vemo, da je 1 polovica. In napišemo, kosinus 60 je 1 polovica. Zopet, če želimo sinus dobiti, lahko gremo po formuli sinus kvadrat alfa plus kosinus kvadrat alfa je 1, ali pa samo tukaj označimo še, da je to n, in potem lahko rečemo sinus alfa je nasprotna s hipotenuzo. Torej sinus 60 stopinj nasprotna je A krat koren iz 3 polovic, ulomljeno oziroma deljeno z A, lahko rečemo A je min, in je to A krat koren iz 3 polovic krat 1 za A, pa se A pokrajša in dobimo koren iz 3 polovice. Kot vidimo, sta vrednosti sinus in kosinus za 30 in 60 ravno nasprotni. No, manjka še nam, zdaj nam pa še manjka kot 45 stopinj. Za 45 stopinj je najlažje, če se narišemo kvadrat in diagonalo. Diagonala namreč razdeli v tem primeru, ker je to kot romb, in je tukaj kot in je zato tukaj kot 45 stopinj. Zdaj, to je diagonala, to je stranica A in to je stranica A. Po Pitagorjevem izreku lahko dobimo, da je diagonala na kvadrat, torej hipotenuza na kvadrat je prva kateta plus druga kateta, to je 2a na kvadrat, in iz tega dobimo, da je diagonala koren iz 2a na kvadrat,
je torej koren iz a kvadrat je a, koren iz 2 pustimo. Torej, namesto diagonale bomo zapisali kar a krat koren iz 2. Tako. No, zdaj gremo pa zopet iskati funkcije. In sicer, za kot 45 stopinj je to hipotenuza, to je priležna in to je nasprotna. Vidimo, da sta priležna in nasprotni isti, zato že vemo, da bosta sinus in kosinus enaka. Pa izračunamo najprej sinus alfa, nasprotna s hipotenuzo. Se pravi, sinus 45 je, nasprotna je a, hipotenuza je a krat koren iz 2, se a pokrajša in je to 1 lomljeno s koren iz 2. Ampak koren iz 2 nočemo v spodaj, zato pomnožimo, racionaliziramo in dobimo koren iz 2 polovic. In to vrednost si zapomnimo. Zdaj lahko bi šli še kosinus pogledati, je pa priležna s hipotenuzo, ker pa je priležna isto, bi isto dobili koren iz 2 polovic. Tako, tukaj imamo zdaj funkcije, se pravi za 0, 30, 45, 60 in 90. Zdaj pa moramo še povedati, kaj je pa to kotna funkcija tangens. Zdaj si bomo pa pogledali še kotne funkcije za tangens. Tudi tukaj narišemo enotsko krožnico. Narišemo nek poljuben kot, recimo tale. Pri tangensu pa si moramo narisati zdaj vzporednico k y osi. Takole. Vzporednica. In vrednost tangens bo ta razdalja. Med tem, kjer se vzporednica seka s kotom. Poglejmo, če to drži. Če je to kot alfa, je ta razdalja nasprotna stranica, nasprotna kateta. Tukaj je pa priležna in priležna, ker je enotska krožnica 1. Ker je tangens alfa nasprotna z priležno, dobimo, da je tangens alfa n ulomljeno z 1, kar je pa kar n. Prav ta črta je tangens alfa. In vedno s to črto, vedno je ta razdalja. Recimo, če je kot v drugem kvadrantu, recimo 120 stopinj, bomo rekli, saj ta kot pa nikjer ne seka te črte. V tem primeru naredimo podaljšek. In je potem tangens tole. In je negativen, ker je spodaj. Če smo v tretjem kvadrantu pri kotu, isto. Potem podaljšek naprej, pa je tangens pozitiven, tukaj zopet negativen. To je tangens. Podobna zgodba pa pride za kotangens, s tem, da za kotangens gledamo presečišče vzporednico z x-osjo. Narišemo poljuben kot in tam, kjer seka, ta razdalja je kotangens. Tukaj je recimo pozitivna. Če bi bil kot tukaj, ker je to v drugo smer, tako kot kosinus, bi bila kosinus negativna, kotangens negativna. Če imamo kot tukaj spodaj, v tretjem kvadrantu, vidimo, da ta črta nikjer ne seka te vzporednice, naredimo podaljšek. In ugotovimo, da je kotangens zopet pozitiven. V četrtem kvadrantu naredimo podaljšek na drugo stran in je negativen. Se pravi, če imamo nek kot v enotski krožnici, je od presečišča z enotsko krožnico dol ta razdalja sinus. Vodoravna razdalja je kosinus. Če hočem dobiti tangens, naredim vzporednico in je ta razdalja od tukaj do tukaj tangens. Če pa naredim vzporednico z x-osjo, je pa ta razdalja potem kot tangens. Mi vemo, da je tangens alfa nasprotna z priležno. In je zanimivo, da je to isto, kot če bi funkcijo sinus delili s kosinus. Namreč,
Sinus alfa je nasprotna s hipotenuzo, kosinus alfa priležna s hipotenuzo. Torej, n s h deljeno s p s h. To zapišemo kot produkt obratne vrednosti namesto deljeno in ugotovimo, da se h pokrajša in ostane n deljeno s p. To je drugo pravilo. Če smo prvo pravilo rekli, da je ta sinus kvadrat alfa plus kosinus kvadrat alfa je 1, je drugo to, da je tangens alfa enako sinus alfa deljeno s kosinus alfa. Zdaj podobno bi bilo potem kotangens alfa, samo obratno. Kosinus alfa deljeno s sinus alfa. No, pa pejmo zdaj do konca. Ok, s pomočjo te povezave zdaj lahko določimo tangens in kotangens. Se pravi, tangens alfa je vedno sinus alfa deljeno s kosinus alfa. Recimo za 0 stopinj. Sinus alfa je 0, kosinus alfa je 1, se pravi tangens alfa 0. Ali pa recimo tangens od 30 stopinj. Sinus 30 je 1 polovica, deljeno ali ulomljeno s koren iz 3 polovic, tukaj je boljše, da kar deljeno pišemo. Naredimo obratno vrednost in dobimo 1 ulomljeno s koren iz 3. Zopet, koren iz 3 ne sme biti v spodaj, zato to racionaliziramo, pomnožimo s koren iz 3 in dobimo koren iz 3 tretjin. To je vrednost tukaj. Pri 45 stopinj vidimo, da sta sinus in kosinus enaka. Se pravi, če me zanima tangens 45 stopinj, moram dati koren iz 2 polovic, deljeno s koren iz 2 polovic, ja, to je pa 1, ne? Od 60 stopinj je pa koren iz 3 polovic deljeno z 1 polovica, pride koren iz 3. Kaj pa pri 90? Pri 90 bi mogla reči pa tangens 90 stopinj je 1 ulomljeno z 0. To pa ne obstaja, je neskončno. Poglejmo, kako se to vidi na enotski krožnici, se pravi takole. Če si skiciramo enotsko krožnico, iščemo torej pri tangensu presek za to vzporednico, ampak kot 90 stopinj je tukaj. In vidimo, da se res nikjer te dve črti ne sekate. Zato tangens 90 dejansko ne obstaja. In podobno ne obstaja kotangens od 0, ker tukaj pa iščemo presečišče vzporednico in če naredimo kot 0 stopinj ali pa 180, se nikjer ne sekate. Vse v bistvu sta obratni vrednosti, to bi bilo tukaj, ne? 1 deljeno z 0, opet neskončno. Tukaj se samo okrog obrne, je v bistvu 3 ulomljeno s koren iz 3, ampak to je, pomnožimo s koren iz 3, dobimo 3 krat koren iz 3 tretjin, pa pride ven koren iz 3. Tukaj je isto vrednost 1, tukaj je koren iz 3 tretjin in tukaj je vrednost 0. Te kotne funkcije si moramo zapomniti. Tangens, kotangens, sinus in kosinus. Še ena stvar bi jo tukaj omenila, in sicer koti v radianih. Poglejmo, kaj so to koti v radianih. Radiani so druga enota za merjenje kotov. Podobno kot imamo mi recimo za denar enoto evro, pa kune, pa švicarske franke, imamo za kote enote stopinja, kar smo videli, da označimo na kalkulatorju z degrees, včasih tudi samo d. Potem imamo radiane, ponavadi so to označeni s črko R ali pa RAD, nimajo dobene enote, nič stopinj, nič. Potem še obstajajo gradienti. Gradiente v Ameriki uporabljajo, s tem se sploh ne bomo ukvarjali, medtem ko radiane je pa dobro vedeti. Obstaja definicija, da je 360 stopinj enako kot 2 pi radianov.
To potem pomeni, da je 180 stopinj dvakrat manj. Torej 2pi deljeno z 2, to je pi radijanov, ki jih sploh ne pišemo zraven. Zdaj jih pišem v oklepajih, drugače pa kar brez. In podobno je potem 90 stopinj, ja, pi polovic. Ali pa recimo 30 stopinj, to je še 3krat manj. Torej pi polovic deljeno s 3, to je pi šestin. Ali pa recimo 45 stopinj je kot 90 deljeno z 2, torej pi četrtin. V radijanih. Lahko tudi za poljuben kod dobimo, recimo 180 stopinj, vemo, da je pi radijanov. To si je fajn zapomniti, ali pa 362 pi. In potem me zanima kod 10 stopinj, lahko rečemo sklepni račun, to je x. X prepišem, tisto, kar je nasproti x-a, zapišem spodaj, ta 2 pa pomnožim zgor. In zdaj lahko bi z 10 krajšala in bi dobila pi 18 radijanov. In v naši tabelci, ki smo jo prej naredili, in smo iskali vrednosti sinus in kosinus, pa za nekaj kotov, in to so bili koti 0 stopinj, 30 stopinj, 45 stopinj, 60 stopinj in 90 stopinj, bi lahko namesto nič napisali nič radijanov, namesto 30 je torej pi šestin radijanov, 45 je pi četrtin, 60 je pi tretjin in 90 je pi polovic. In potem sinus, kosinus, tangens, kotangens. Sinus alfa že vemo, da je nič, kosinus je 1, tangens je sinus deljeno s kosinus je nič, kotangens je kotra, zato ne obstaja. Potem sinus 30, zdaj že vemo, da je 1 polovica ali koren iz 3 polovic, to si boste zapomnili, ena od teh dveh vrednosti. Kako dobimo, katera je? Sinus od 30 je tale črta, od 60 je pa tale. In vidimo, da je pri 60 večja kot pri 30. Torej je pri 30 manjša številka, 1 polovica, pa je potem kosinus koren iz 3 polovice, pri kosinus je pa večje, koren iz 3 polovic, pa je to 1 polovica, se zamenja. Pri 45 vemo, da je koren iz 2 polovic, se nekako zapomnimo, pri 90 se pa zamenja od 1. Ali pri pi polovic. Zdaj, tangensi, 1 polovica deljeno s koren iz 3 polovic bi bilo 1 olomljeno s koren iz 3, racionaliziramo koren iz 3 tretjin. Medtem ko obratna vrednost je samo koren iz 3. Tangens in kotangens od 45 sta 1, tukaj je samo okrog obrnjeno, kot pri 30, se pravi koren iz 3, pa tukaj koren iz 3 tretjin in tukaj je okrog obrnjeno, neskončno in nič.